je dobro povedal, ne? Dajmo še malo ploska. Tak, da še zopi čujem. Sedaj pa želim povabiti gospoda Aleša Hojsa, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Gospod Hojs, vodite eno najpomembnejših organizacij v Sloveniji, ki skrbi za to, da se misli in dejanja iz častnih, velikih časov slovenske zgodovine ne bi pozabila in da se ne bi izkrivila. Kaj je vaše sporočilo za to današnje srečanje? Spoštovane Slovenke in Slovenci, lep pozdrav v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Osebe lepo vas pozdravljam tudi kot Ljubljančan, čeprav v zadnjem času mnogokrat zardevam, ko nanese beseda na to mesto in to vodenje. Tukaj smo danes zbrani na mestu, kjer je nedaleč stran, na Wolfovi 8, leta 1948 naš veliki domoljub Lovro Toman prvič izobesil slovensko zastavo in s tem povedal, da Slovenci želimo nekoč živeti v lastni domovini. Malo dlje, na Kongresnem trgu, verjamem, da smo mnogi med nami stali leta 1989, ko je slovenska opozicija prebrala Majniško deklaracijo in povedala tri bistvene stvari. Zato sem danes tudi tukaj kot predsednik združenja. Torej, takrat smo povedali, da želimo živeti v suvereni državi slovenskega naroda, da želimo sami odločati o naših povezavah z drugimi narodi, in to, kar je bistveno, kar nažalost še vedno ni uresničeno, da v človekovih pravicah in svoboščinah živimo v državi, da bomo imeli politični pluralizem in družbeno ureditev, ki bo nam državljanom zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z našimi naravnimi danostmi in izjemnimi človeškimi zmožnostmi, ki jih Slovenci nedvomno premoremo. In če se danes po 30 letih premaknemo nekaj 100 metrov južneje, pridemo do magistrata, do mestne hiše Ljubljane. Tam je... Tam je, po mojem osebnem prepričanju, po mojem osebnem mnenju, simbol slovenske korupcije v Sloveniji danes. Leta 89 smo bili na Kongresnem trgu prepričani, da se politični procesi ne bodo več ponovili. Pa smo se motili. Imeli smo proces Patria, imeli smo Kanglerja, imeli smo Noviča, da naštejem samo nekaj najodmevnejših v zadnjih letih. V tistih letih smo brali, kako je general Mamula na račun državnih stroškov gradil vilo v Opatiji, pa smo mislili, da v novi državi tega ne bo. Pa smo se zmotili. Prišli so Rigelniki, prišli so Kocijančiči, prišli so Sešoki, Češkoti, če bi našteval vse, bi bila današnja prireditev prekratka, motili smo se. In ne nazadnje, ko nam je Milošević na Topči dore vtiskal nič vredne dinarje, smo bili prepričani, da se to več ne bo zgodilo. Pa se je. V teh letih so nam dvakrat uplenili naše banke za ceno več avtocestnih križev, nazadnje pa teroristom v Evropi oprali milijardo dolarjev. Ja. Torej, mirno lahko rečemo, da nismo kaj dosti dlje, vsaj na tem področju, kot smo bili leta 1989. Slabo se nam piše. Lahko? Okay. Hvala. Srpetnišek pa vlada. Od kraj državnega premoženja. Ne. Mestnega derarja, izčrpavanja podjetij, goljufanja upnikov, nevračanja kreditov, izkoriščanja ljudi tudi na najpritlehnejšem nivoju,
do uzurpacije nelustriranega sodstva za pokritje svojih rabot. To lahko počne gospod, ki vlada magistratu, samo zato, ker je napisal, kot je napisal gospod Žiga Turk, ker ve, kdo ima v Sloveniji oblast, ja. Ve, komu se je priklonil, ljudstvo. In ker dobro prodaja rdečo zvezdo. Ljudstvo ima oblast, ljudstvo. Zato vas, spoštovani, vabim, da ustrajamo. Če smo se leta 89, 90 in 91, v poznih 80-ih in začetku 90-ih, ne prestrašili Adžičev, Kadijevičev, Čadov in slovenskih petokolonašev, se da tudi tokrat ne bomo uklonili. Ne bomo se uklonili tistim, ki to državo vodijo iz ozadja in v spredju veliko plenijo. Vlado je nam klovni. Naša ustrajnost in pošteni nameni so močnejši od njihove podlosti. Vlado je... Živela Slovenija! Živela!